Dr. Melita Hajdenjak se je rodila 20. junija leta 1977 v Gradcu v Avstriji. Diplomirala je s področja matematike na Fakulteti za matematiko in fiziko, magistrirala in doktorirala pa s področja umetne inteligence na Fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Za diplomsko delo je prejela Močnikovo nagrado, za doktorsko disertacijo pa Pomursko raziskovalno nagrado. Trenutno je kot asistentka za področje matematike zaposlena na Fakulteti za elektrotehniko v Ljubljani, kjer poučuje predvsem študente prvih letnikov. Raziskovalno se ukvarja z razvojem računalniških sistemov za govorno komunikacijo, modeliranjem znanja in logičnimi modeli. Pomurska akademkinja doktorica Melita Hajdenjak je po eni strani vrhunska matematičarka z mednarodno priznanimi raziskavami. Po drugi strani je pa odlična pedagoginja in to je še toliko bolj važno. Ne samo odlična pedagoginja, ampak tudi pedagoginja, ki to znanje spravlja na učitele, ker te naprej učijo. In za voljo toga ima fejs dober pogled, tako v stroko, kako seveda tudi, kaj se gnes v didaktiki, v poučevanju matematike, pa tudi naravoslovja na širše dogaja. In ta njena sinteza je toliko bolj dobrodošla, če mu šteli napraviti naše šole ešče boljše po tom, kak včijo in ešče boljše po tom, ka včijo. In zavoljo toga smo toliko bolj veseli, ko se Melita redno udeleživlja naših konferenc in drugih prireditev in ka nas seznanja z resan najnovejšimi stvarmi za toga področja. Zdi se, da starši in širša družba otrokom in mladostnikom kot vrednote posredujejo diplomo, izobrazbo, položaj in iskanje pravic, ne pa znanje, učenje, pridnost, delo in spoštovanje. Mnogo fakultete se trudijo prilagajati novim generacijam študentom, nudijo jim različne oblike pomoči, kot so uvajalni tečaj iz srednješolske matematike, repetitori, namenjen ponavljanju in utrjevanju tekoče snovi. Zakaj vse to? Ker je znanje, ki ga študenti prvih letnikov pokažejo, v povprečju porazno. Dejstvo je, da mora študent zelo pomankljivim pred znanjem matematike vložiti ogromno volje, časa in energije, če želite luknje v znanju odpraviti, da bi lahko potem uspešno nadaljeval študij. Dan danes gre večina srednješolcev študirati, eni na fakultete, drugi na višje šole. Medtem, ko so nekateri ambiciozni, sposobni zavzeti, želijo drugi le doživeti študentska leta in ali na čim lažji način priti do diplome, do visoke plače. Nepravilna ocena svojih sposobnosti, včasih tudi precenjevanje, pa še zdaleč nista največja problema. Veliko večji problemi študentov novincev so čedalje slabše predznanje, pomanjkanje motivacije, brezbrižnost, namen pridobiti izobrazbo za vsako ceno, a brez večjega truda, ne delo in ne učenje, iskanje napak pri učiteljih ter iskanje in izsiljevanje pravic. Kdor pride študirati, naj študira. Kdor želi diplomo, izobrazbo, kvalifikacijo, naj dela. Dejstvo je, da je marsikaj bolj zabavno kot učenje, da je marsikdaj težko sedeti za knjigo, a takšna je pot do cilja. To je pač cena, ki jo moramo plačati, sprejeti. Rdeča nit letošnje konference Pomurske akademije je bila znanje in predavanje, ker je pred nami z naslovom, kaj je cilj samo diploma, nas točno to opozarja, kak je diploma ne sigdar v istoj koordinaciji z znanjem. In zavoljo toga je na svet sen mladin, ko si poiščite tisto fakulteto, na kar te resen dobili največ znanja. Istina je, ko tu treba tudi več vložiti. Istina, kaj je takšno šolo žmed ne končate, liki na konci se to face-to-face obrestuje. Zato, ker tisto znanje, ko ga dobiš, tisto imaš te celo življenje in ga ležej nadgrajuješ. Če pa imaš samo en papir, pa hitro vidiš, kaj ti znanje fali. In resen smo face veseli, ko smo na toj konferenci imeli to predavanje, ker nas točno upozarja na te stvari in ker točno daje spodbudo, kaj je znanje tista stvar, na kar jo lejko zidamo v prihodnje. Pomembno samo, da izobražimo ljudi, ampak da jih dobro izobražimo. No, ne bi šla mimo nekaj matematike, ker sem pač matematičarka po poklicu, nekaj par osnovnih računov. In da se mogoče kdo vpraša, kje sem to prepisala, te račune.
Ker če malo bolje pogledate, boste ugotovili, da so vsi narobe. Po zelo narobe. No in na to nisem pripisala od osnovne šolca, niti od srednje šolca, ampak od študentov. Od študentov prvega letnika tehnične fakultete. Pa to napake, to niso napake, ki jih naredi en študent, dva študenta, trija. Ne, to so napake, ki jih dela 40-50% študentov. To je žalostno. V bistvu so ti računi vsi žalostni, sploh za tako visok nivo, kot je fakulteta. Torej, današnje generacije so drugačne, kot so bile prejšnje. Zakaj je tako? Mogoče tudi zato, ker dan danes študira skoraj vsak, ne glede na učni uspeh, na dosedanje ocene, ne glede na motivacijo, ne glede na sposobnosti. No in mi se poskušamo tem študentom, tem novim generacijam privajati. Vsi učitelji na fakultetah to poskušamo. Da na kakšne načine? Malce bom seveda bolj posvetila matematiki, ker pač učim matematiko, učim pač študente novince. No, nekatere tehnične fakultete so začele uvajati uvajalni tečaj iz srednješolske matematike, torej pred prvim letnikom, zato da bi malo obnovili znanje. Potem uvedle so repetitorije. Vsak teden so dodatne ure matematike, ki pač omogočajo, da študente dodatno utrjujejo, da dobijo dodatno razlago, da sprašujejo, da prinesejo probleme, prinesejo probleme, ki jih ne znajo rešiti, da se jih skupaj reši, se jih razloži. Potem priprave na kolokvije. Pred vsakim kolokvijem, vsaj na naši fakulteti, imamo po 2 do 4 ure priprav na kolokvije. Rešujemo stare kolokvije, stare izpite. Tutorstvo študentov prvih letnikov. Študentom novincem, vsak študent novinec dobi dodeljenega enega učitelja, enega visokošolskega učitelja, ali je to asistent, profesor, docent, ki mu nekako pomaga skozi prvi letnik. Ki mu pomaga oziroma mu je na razpolago, ko ima kakšna vprašanja, kakšne težave, ne zna naprej, ne vem, zgubi motivacijo, karkoli. To je pač učitelj, na katerega se lahko v tej situaciji obrne. Nekateri profesori so celo začeli uvajati obvezne domače naloge na fakulteti. In seveda govorilne ure, kamor jim vedno spodbujamo, jih vabimo in rečemo, da to je čisto normalno na fakulteti, lahko pridejo kadarkoli, lahko se najavijo, lahko pridejo z vsakim vprašanjem. Odgovarjamo na vsa vprašanja, še tako neumne včasih. No, zdaj, kako delati za našo generacijo študentov, kako učiti, da predvsem se bom seveda osredotočila spet na matematiko, kot največji problem se izkažejo velike razlike v predznanju. Niso vsi študenti slabi, zdaleč ne. Še vedno so zelo dobri študenti v generaciji, ampak teh je vsako leto manj. In to občutno manj. No in potem je problem ta, kako voditi takšen pouk. Kako razlagati? Eni študenti ne ločijo niti števcev od imenovalca. Ne vejo narisati premice. Drugim študentom se zdi razlaga, ko jim takšne minimalne stvari razlagamo, otročja, brezvezno, dolgočasijo se spijo. Težko se pač prilagoditi. Ne? In potem poskušaš neko sredino najti, tako da pač tistim srednjim vidiš, da eni ležijo na mizah, drugi gledajo, se prijemajo za glavo, sprašujejo sosede. Zelo težko je. No? Potem prijazno učno okolje. Motiviramo jih, vedno jih motiviramo, spodbujamo. Sprašajte, pridite na govorilne ure, na repetitori, kaj vam je jasno, vse lahko vprašate. Hodijo pred tablo, vsako stvar jim razložimo. Res, vsako stvar. No, pomembno je seveda, da jih zaradi neznanja ne nadiramo in da jih ne pustimo, da bi se ostali iz njih norčevali. To je zelo pomembno, ker potem študentje pa zgubijo motivacijo, ne upajo več, ne pred tablo, ne pouku. No, teorijo poskušamo razložiti na nekaterih preprostih primerih. Zato, da vidijo, da nekaj znajo, da nekaj razumejo, da jih mogoče to motivira za naprej. Veliko časa posvetimo tem preprostim primerom, ki jih mogoče včasih niso delali. No, in poskušamo tudi prikazati uporabo teorije v praksi, zato, da bi doumeli, da bi videli, da se vsebin, ki se jih učijo, ne učijo zato, da bi jih kdo hotel zafrustrirati ali jim otežiti prehod v višji letnik. Ne, učijo se jih zato, ker jih morajo znati, ker jih bodo rabili, ker jih drugi od njih pričakujejo.
Ko ima nekdo diplomo v roki, se od njega pričakuje, da te stvari obvlada. No in kako se študentje vadejo? Dobro, ponavadi so sicer tisti ta najbolj glasni v generaciji, tisti, ki jih najbolj vidimo in se nam zdi, da pač generacija takšna kot ja. To sicer ni res. Ne? Tisti najbolj glasni so ponavadi tudi najbolj neuzorni, najbolj nepridni učenci. No, in dan danes pač slišimo že izjave, kot to je vse brez veze. Študente govorijo o inšpekcijah, govorijo samo o visokih plačah, kakšne bodo imeli, ko bodo imeli diplomo. Samo to jih še zanima. Nobena motivacija. Govorim pač seveda. Seveda so svetle izjeme, so svetle izjeme, ampak tiste so skrite ponavadi. Glasni so problematični študentje. In teh je pač vsako leto več in zdi se nam, da je vsako leto generacija slabša. Čeprav vedno potem tudi vidimo predvsem na govorilnih urah, pridejo boljši študentje. Na repetitorji pridejo boljši študentje, ta slabih ni blizu. To je problem. No in zdi se, vsak odko gledamo študente, da so pač vrednote, ki jih posredujejo starši in širša družba, pač otrokom in mladostnikom, diploma, izobrazba, položaj, iskanje pravic. Ne pa, kot bi moralo biti, znanje, učenje, pridnost, delo in spoštovanje. No, jaz sem predvsem želela pokazati situacijo, kakršna je. Torej, produkt naše trenutne družbe. Zakaj je tako, je drugo vprašanje. Dejstvo je, da je včasih bilo drugače. Včasih je bilo zelo drugače, veliko drugače. Danes so učiteljem v srednjih in osnovnih šolah vzeli skoraj vse pravice. V Sloveniji traja univerzitetni študij v povprečju 6,9 let, potem kazalcu sta nam še najbližje Nemčija in Avstrija s 6,8 oziroma 6,7 potrebnimi za dokončanje študija. Najkrajši je študij v Veliki Britaniji in na Irskem, kjer traja v povprečju 3,4 oziroma 3,6 let. Na podobnih področjih raziskujejo ob Pomurski akademkinji dr. Meliti Hajdinjak še naslednji člani PAZU. Pomurski akademik dr. Dominik Benkovič, pomurski akademik dr. Jože Nemec, pomurska akademkinja dr. Mirjan Sepeši Mavčec in pomurski akademik dr. Matej Gomboši.